Po izkušnjah preteklih let so odzivi občanov na razpise vedno dobri. V februarju bodo tudi ti razpisi šli, tako da se bojo lahko ljudje oziroma tisti, ki imajo interes, prijavili tako za obnovljive vire energije, kot pa tudi kmetje za spodbujanje v kmetijstvu pri nabavi strojev ali pa pri drugih dejavnostih. Tudi prvi odziv na nove tri razpise je dober, kar vodilne na občini navdaja z optimizmom. Ja, kar veliko zanima je tako za obnovljive vire, kot tudi za kmetijsko dejavnost. Vsako leto pomeni, da v naši občini ljudje kar vlagajo v opremo in tu kar znatno sredstvo. Sicer umerni peči že več let tudi sofinancirajo postavitev malih čistilnih naprav. Po naši projekciji sedaj imamo nekako določeno, kje bodo potrebne aglomeracije oziroma čistilne, večje čistilne naprave za male. Bomo pa poskušali, sedaj v letošnjem letu imamo še druge obveznosti, kar velike, pozneje pa bolj spodbujati tudi male čistilne naprave. Ob tem bodo spodbujali ljudi, da se jih čim več javi na ta razpis, saj bi izvajalci ponudili svoje storitve cenejše, če bi v določenem kraju postavili več malih čistilnih naprav. S tem bi občina veliko naredila tudi na področju okolja.